Zmenjena sva dan pri pošti, spodaj spet. Jaz kot jaz izgledam smešno, ti kot ti pa mam bolj resno. Zgleda že sva ravno prava, našla se edina moja do neba. Prišel le zate do neba, verjamem pa te do neba. Poslana si od Boga, edina moja do neba. Prišel le zate do neba, po zvezde zlate do neba. Poslana si od Boga, edina moja špacepan do neba. Hvala. Krasna pesem. Mi vsi vemo, za koga bi, mi se kar tikamo, ti šel do neba, ne? Kdo je s tabo ustvaril to skladbo? Glasbo sem napisal sam, besedilo je prispeval moj stari kamerad, ki me pozna do obisti, to je Rok Lunaček, za v celofan je pa dal Krešimir Tomec. Aha, torej Trio Dio, super, komad je po moje hit, je, ne? Mislim, to bomo videli, če bo, ne? Mislim, upam, da to vsi že, ko delaš muziko, vsak bi rad imel hit, ne? Ampak neke formule za hit narediti ni, to ne obstaja. Milijone dejavnikov je, da se mora sestaviti, da postane pesem znana. Ja, ampak zdaj se je vse odprlo, ne, tako da bojo žuri, boš igral to okrog, ne? Delamo na temo, ja. Veselimo se vsi glasbeniki, da so se stvari spremenile, da se počasi vračamo v normalne čase in da se spet dogajajo dogodki, zabave, žuri, koncerti, vsega bo spet na pretek. Te nekaj povej, kdaj si to pesem, to melodijo začel pisati, oziroma pisati, skladati in kako to počneš? Kaj se usedeš na kavču, vzameš kitare in la, ali kako? Tole melodijo sem naredil točno tle na robu tegale moje sedežne. Naredil sem zelo precej hiter, 10-15 minutah, ker mi je v glavi nekaj kliknil, ker sem ugotovil, komu bi to rad namenil in šlo je ful hiter. In prav, že ko sem naredil, sem rekel, ženi, tole mi pa dobro zveni. In zdaj nujno vprašanje, komu? Zakaj ženi, ne? Ne, se nisi rekel ženi. A nisem rekel. Ne, ti si njo vprašal, ti si njej rekel, da dobro zveni. Ja, komu si namenil? Pa ne morem ti to razlagati, kako bi ženo zvedla, ne? Ne, saj to je hec, ne. Kako pa delata z Rokom? Teh dela? Kako delava z Rokom? Roko jaz pokažem komad, potem pa se on zamisli, se umakne v svojo sobo in naredi pesem, pa ko je že narejena, se pol dobiva in še kakšne detajle popravlja, on pogleda, če je meni cool, pa če je tako, kot si on tudi zamislil, če vse šteje pravilno in tako delava. Šteje? Ja, pač mislim šteje, če so oba zadovoljena z rezultatom. Ja, šteje, sem mislila šteje ritem, to, a veš, ne, tako, okej, ne, dobro. Videospot, mislim, imaš res fantastičen videospot spet, no? Kako to, kaj pa ti baloni, čigava ideja pa ta? Za balone je bila od režiserja Jake, pri Neo Production, Visual, sorry. In odlična ideja, namreč snemali smo v balonu, ker je malo drugačna scena, on je to nekje videl, v balonu smo postavili v bistvu studio, so postavili, odzadaj je bilo tako zelo barvno in res dobro zgleda in dobro je izpadlo na koncu, odlična ideja. Kaj pa ta balon pol je šel v zrak? Ne, ta balon ni šel v zrak, ta je bil dol, tudi ne vem, kako bi šel, ker smo hodili po njemu, jaz ste iz bicvikov, ja. Super. V tem spotu pa je kar neki trije pari so, ali kako? Kdo so ti ljudje? Trije pari so, od tega 3 zelo dobro poznam, 4 v bistvu, ali pa 3 zelo dobro, 3 pa ne tako dobro, čeprav jih poznam vse. Moja 2 prijatelja, Silvo in Melita Beznik,
Bezjak, potem pa je poleg en parček bil celo moja tašča in moj tast. Pa je bil pa en fant, najmlajši par je bil pa nek fant, ki igra harmoniko, tudi pri nas, pri Viktorju je igral harmoniko, nekoč zdaj igra pri Mambo Kings, Blaž Brudar. In moje avtorsko delo Tija Vlahović. To je avtorsko delo. Glih, kar jo vidim tukaj. Lahko povabimo? Le. Glih se je vrnila. Le. Evo, moje avtorsko delo. Aj priznaj, da je lušta, no? Priznam, seveda. Še bolj lušta, no? Ne, uživo je bolj lušta. A bolj lušta, kot Pa spota? ne po njem. Hvala Bogu. Se ve. Bog ti sela. Kako je bilo sneman z očijem? Kako ga kličeš? Oči, Mirči. Miki. Kaj me zafrkava, sem kaj? Ko smo Mirči. Mirči. Ko smo pa jezni, je pa Miran. Miranček. Drugač pa oči, ati. In kako je bilo snemati z njim? Super je bilo snemati, ker itak na večino prizorov, ko sem jih jaz snemala, ga ni bilo zraven. Kar se Hvala mi zdi, Bogu. da je bilo, hvala Bogu, glede na objemanja in vsega, ampak ja, načeloma je bilo super. Sploh ne bi Zabavno. bil nič jezen, v bistvu jaz mu fanta rihtam že kar nekaj časa. Fanta nima in ga rihtam. To ti pa tako ne verjamem. Res, skozi ga rihtam, prav, Res trudim se, rihtam, ja. In kje je zdaj ta fant? Ne veš. Kako pa ti je bilo se objemati, kar se objemala, pa gledala tako s tem, neznanec za tebe bil ali si ga poznala? Ne, na spotu, mislim, na snemanju sem ga prvič spoznala. Pa daš se v igralske vloge, ne? Ne smeš razmišljati. Kje si bil tudi ta čas? Daleč stran. Delal sem druge stvari. Kaj? Kaj, snemal Sigurno si gledal iz nekje. Ne, nisem, res ne. Ne vem, kje sem bil. Nikoli nisem videl. V tem spotu ste bili tudi na nečem visokem, ne vem kje sta bila? Bili. Povej, kje si bila. Na strehi name, v centru Ljubljane. In na Ljubljanskem gradu. Čakaj, kako je na strehi name? A je to tako zavarovano? Videti je, kakor da ni nobenega roba. Jaz sem včeraj izvedel, da smo imeli ful sreče, da če bi bili še par minut gor tam, ker zraven je neka banka in so že gledali varnostniki oziroma so hodili že policijo poklicati, da bi nas uklenili in odpeljali, če bili še par minut gor, tako da smo ta prav čas se naredili. Pa ne bomo povedati. Ne bom. Kako ste pa prišli, kako se pride tja gor sploh? Z liftom pa malo peš. Ampak je zavarovano ali ni? Je Bolj ne. okroglošna? Bolj ne. Bolj ne. Bolj tisti del, ko smo bili mi, ne. Pa vaju ni bilo strah? Jaz sem pomislil, da je bilo, če bi se kaj spotaknil, bi šlo kar. to, ja. Pa. In pa bi bilo. Ne, tokno. Moje je tako. Torej se ne bojita višine? Moje je hrabre, jaz se bojim. Ne. Normalno, ne, ni nič časga, no. Tako da komod do neba. Seveda, zdaj pa je ta komad. Kaj pa ti poješ? Ne? Ne. Kaj ne? Mislim, pojem zase v avtu, v kopalnici. Poslušaj. Ne. Edina moja do neba, bi šel zate do neba, verjamem pa te do neba, poslana si od Boga. In še enkrat, edina moja do neba, bi šel zate do neba, po svizde zlate do neba, poslana si od